Dragi moji prijatelji, prijateljice, znanci in znanke. V tem večeru sem se odločil posneti tale video, predvsem zato, ker sem pred časom govoril z eno osebo, gospo, ki mi je zajokala po pogovoru preko telefona. Takrat sem se spomnil svojega poslanstva in tega, kar počnem. Predvsem veliko zagovarjam finančno pismenost in pa finančno svobodo. Predvsem pri ženskah in dekletih. Zakaj? Ravno to, kar se je zgodilo tej gospe, kot mi je omenila, da je finančno odvisna od svojega soproga in ji ni želel pomagati na način, kot bi lahko in zmore. Ravno zato spodbujam ženske, dekleta, punce, da prevzamejo odgovornost za svoje finance v svoje roke, da ne bodo nekega dne odvisne od nekoga drugega. Kajti hitro se lahko zgodi, da to prinese potem razne druge izzive, ne nazadnje tudi zdravstvo. In spomnim se leta 2012 oktobra. Takrat sem tudi sam bil v čustvenih, finančnih in še kakšnih drugih težavah. Bil sem alkoholik, podjetje, ki sem ga imel, je bilo pred stečajem, blokirano, brez denarja, brez upanja, brez marsičesa. Aprila istega leta sem sprejel odločitev, ki me je pripeljala, da sem oktobra 2012 sedel v Münchnu v športni dvorani in prisostvoval dogodku odpiranja evropskega tržišča za podjetje ASEA. Takrat, po koncu srečanja, sem stopil na oder do ustanovitelja Verdisa. Nikoli ne bom pozabil njegovih besed in te besede lahko predam tudi vam naprej. In želim, da se z vami zgodi enako. Takrat je na odru, pa čeprav angleško nisem zastopal in nikoli nisem znal govoriti angleško, se je ta dan vse spremenilo. Slišal sem, razumel sem in znal sem celo kaj povedati nazaj. Verdis je položil roke na moja ramena, tule gor. Pogledal me v oči in mi rekel: Antič, v tebi vidim globoko žalost in srečo, izzive, povezani tako z denarjem kot drugimi problemi tega sveta. Zaupaj mi in verjemi, ostani z nami vsaj 5 let in videl boš, kako se ti bo življenje spremenilo. Prav je. Če takrat ne bi vztrajal, če takrat ne bi verjel in če takrat ne bi dobil teh besed, morda danes ne bi gledali tega posnetka. In vso življenje, ki ga imam pred sabo, sem lahko hvaležen temu Gospodu. Ne samo za te besede, ampak za to, kar je ustvaril. Za njegovo zapuščino, za njegovo podjetje in za vse, kar šele prihaja. In prihajajo velike stvari. Zares velike. Z januarjem pa še večje. Zato, če se danes čutiš, da si nesrečen, da nimaš izhoda, si finančno nestabilen, iščeš novo upanje, nove poti, vabim te, da vstopiš v kontakt z mano in verjemi mi, da bomo skupaj našla pot, ki te bo popeljala iz tega. A vendar, ta korak moraš narediti ti sam oziroma sam. Če si za, potem mi odgovori na to sporočilo, poveživa se in začnimo. Vse dobro.